Populizem. Spoznaj Anžeta. Star je 14 let in je na šoli zelo popularen. Na glas si upa povedati tisto, kar si mnogi mislijo samo potiho. Na šoli bi se dalo izboljšati mnogo stvari. Malico, računalniško učilnico, ocene, predvsem pa si večina želi več športa in manj nasilnežev na hodnikih. Bližajo se volitve za predsednika šolske skupnosti. Zakaj pa ne kandidiraš, ga izzivata Blaž in Nal. Mogoče pa bom, reče v šaljivem tonu, a to je točno to, o čemer strastno razmišlja že vse leto. Sede za računalnik ter pogumno natisne plakate in tisoč letakov. To je to. Izključitev določenih pretepačev iz šole, avtomat za sladke pijače, nova računalniška učilnica, več salame v sendvičih, boljše ocene, več športa in paintball turnir vsak mesec. Čeprav se zdi, da je konkurenca velika, Anžetove obljube in karizma pometajo s konkurenco. Večina, razen pretepačev in njihovih prijateljev, glasuje zanj. Učencem se zdi imenitno, da jih končno predstavlja predsednik, ki si upa učiteljem javno povedati, da so ocene preniske. A ocen Anže ne more spreminjati, tudi ne izključiti pretepačev iz šole. Šola sicer dobi novo računalniško učilnico, a ne po njegovi zaslugi. V sendvičih pa je tudi več sira. Anžetov oče šoli donira avtomat za sladke pijače. Učitelju športa pa se Anžetova zagnanost zdi simpatična, zato ga podpre v njegovih obljubah in na stroške učencev organizira turnir v paintballu. Da je ravnal populistično, mu očitajo samo trije devetošolci, ki besedo populizem sploh poznajo. Anže je srečen, da je naredil vse, kar je v njegovi moči. Veliko učencev to razume in ga še vedno podpira, kljub temu, da ni naredil niti polovice obljubljenega. Je vsaj nekdo, ki si upa, pravijo. Kar se mali Anže nauči, to veliki Anže zna. 20 let kasneje se včlani v politično stranko Naša demokracija. Taktično spre najbližja sodelavca in postane kandidat stranke na državnozborskih volitvah. V predvolilnih soočenjih pa ga čaka velika streznitev. Spozna Katarino, predsednico stranke Napredna pravica. Katarina je karizmatična, pametna in lepa. Tudi ona je bila predsednica šole, le da se je zauzemala za polnilce za telefone na vsaki klopi, vegansko malico in za materialno pomoč tistim, ki so posvojili domače živali. Ko ne bi bil čas volitev, že, a sedaj Katarina Anžetu ni preveč všeč. Kako si upa obljubljati, da bomo polovico elektrike pridobili iz sončnih elektrarn? Stanovanje vsakemu mlademu, ki se želi odseliti od doma? Pa višanje davkov tistim podjetjem, ki jih že tako plačujejo največ? Ali sploh ve, koliko to stane? Mar ni to več kot očitno populistično? Volivcem pa se njena vizija Slovenije kot prve zero waste in najbolj socialne države na svetu zdi imenitna. Kako ne vidi, da so ključni problemi Slovenije podjetja, ki bogatijo na račun države, tujci, ki povzročajo večino kriminala in trikrat preveč zaposlenih v javni upravi? No, vsaj v nekaterih stvarih se strinjata, da v državi nič ni prav, da smo ogroženi in da so plače močno prenizke. Na volitvah tokrat zmaga Anžetova stranka. A tudi, če bi Katarinina, ne bi bilo dosti drugače. Podjetja, ki so mu pomagala do izvolitve, bodo naredila vse, da bodo svoje posle z državo obdržala. Anžetov predlog za izgon tujcev bo sodišče zavrnilo. Vseeno bo moral zgraditi veliko število sončnih elektrarn, saj bo tako predpisala Evropska unija. Plače pa se bodo končno tudi morale uskladiti z inflacijo. In seveda, Katarino bo še vedno srečeval v političnih oddajah. Medtem, ko Anže s torto nazdravlja zmagi, pa si midva oglejva tri ključne poudarke njegove zgodbe. Prvič, populizem je politika, ki želi ugoditi čim več ljudem, tudi tistim, ki jih politika ne zanima, običajno z všečnimi obljubami in trditvami. Drugič, poznamo tako levi kot tudi desni populizem. Desni je običajno povezan z zadržanostjo do vseh družbenih skupin, ki naj ne bi bile del ljudstva, levi pa je pogosto uperjen proti podjetnikom in gospodarstvenikom. In tretjič, populizem običajno razumemo kot nekaj slabega.
A pretirano izogibanje populizmu tudi ni dobro. Če so politiki premalo populistični, pomeni, da imajo ljudstvo za nepomembno in nevredno upoštevanja.